Društvo študentov medicine Slovenije, študentska organizacija Univerze v Ljubljani in medicinska fakulteta vas vljudno vabimo na koncert orkestra in zbora evropskih študentov medicine. Koncerta bosta v Piranu 8. avgusta ob 21. v stolnici Svetega Julija ob 9. zvečer in v Slovenski filharmoniji ob 8. zvečer 9. avgusta. Sredstva, ki bodo zbrana na koncertu, bodo namenjena v dobrodelne namene, in sicer za Ljubljansko porodnišnico za nakup kardiotokograma. Kardiotokogram je naprava, ki neinvazivno meri srčni utrip otroka preko materinega trebuha in s tem nadzoruje počutje in zdravje otroka. Orkester in zbor bosta vodila Marjan Grdadolnik in Martina Batič, solisti pa bodo Darko Vidic, Manca Izmajlova, Metod Palčič in Martina Burger. Vljudno vabljeni.